kratko. Torej, tako kot smo planinci skromni, bo tudi ta slovesnost taka skromna, ampak iz srca in duše. Novomeščani so imeli zvezo z Terško goro oziroma povezovalno pot, odkar pač Novo mesto obstoja, to je že saj 650 let. Z umestitvijo povezovalne ceste Bršljin, Džablja vas, pa je bil prvič prekinjena ta pot. Drugič pa z umestitvijo avtoceste. Takratno vodstvo in pa ustrezne službe občinske niso poskrbele za to, da bi bila tudi planinska pot umeščena v ta prelepi del Ločne. Tako smo se v letu 2009, ko sem prevzel vodenje planinskega društva Krka Novo mesto, zavzeli, da bomo ponovno vzpostavili vez med Novim mestom in Trško goro. No in letos smo uspeli to pot dokončati s tem otvoritvijo današnjih povezovalnih stopnic, ki grejo iz podvoza na staro markirano pot za Trško goro proti Sevnem in naprej. Jaz bi se rada v imenu mestne občine Novo mesto zahvalila gospodu Antonu Progarju, predsedniku planinskega društva, in tudi vam, vsem ostalim članom društva, za ta večletna prizadevanja in trud, ki ste ga vložili res za uresničitev tega velikega projekta. Torej, stopnice so zgrajene, 77 stopnic je zgrajenih. In jaz mislim, da je to zelo pomembno pridobitev, ne samo za vas, ampak za vse prebivalce Novega mesta. Ker s tem se bodo lahko vključili vsi tisti, ki radi pač hodimo in se sprehajamo po tem prelepem delu mesta, priključili na to obstoječo planinsko že markirano pot. Thank you.